Veš, ko sem bil mali, sem se nekaj noči z atijem peljal po cesti. Bil sem utrujen, zato sem zaspal. Budil sem se čez kako uro in ati me je pogledal in mi rekel, haha, kam pa si odšel? Jaz pa sem na to rekel, ne vem. In ati reče, ali veš, kakšen namen ima spanec? Kaj misliš? Ne vem. Kaj pa ti je odgovoril oče? On je rekel, spanec je čuden, kaj ne da? Jaz sem rekel, ja. Na to pa je on odgovoril, spanje je zelo podobno umiranju. In kaj si mu odgovoril? Pogledal sem ga in mu rekel, stari, star sem komaj 6 let. Spanec je čuden pojav. Pri njem totalno izgubimo zavest. Prav tako pa izgubimo približno 100 kalorij, kar je kot bi pojedel eno jabolko. Ljudje potrebujemo 8 ur spanja. Medtem ko živali, kot so na primer mačke, potrebujejo 16 ur. Delfini na primer sploh ne spijo. Človeški spanec ima 5 stopenj. Prva stopnja. Mišice se nam sprostijo, bitje srca pa upočasni. Druga stopnja. Začetek globega spanja. Tretja stopnja. Za spanec te stopnje so značilni močnejši električni impulzi iz možganov. Četrta stopnja je najglobi spanec, za katerega so značilni veliki počasni možganski valovi. Peta stopnja ali REM stopnja. Telo je paralizirano, obraz se nam rahlo premika, možganski valovi ponorijo in tej stopnji ponavadi sanjamo. Ponavljam, ponavadi. Takrat, ko ne sanjamo, kam gremo? Tu je samo tema in praznina. Iz noči v noč. In veš zakaj? Zato, ker je spanec le smrt v preobleki. Verjetno smo vsi kot otroci že kdaj razmišljali. Vsak človek bo umrl. Jaz sem človek. Moja mama je človek. Moji prijatelji so ljudje. Oj, oj, vsi bomo umrli. Nekateri nikoli ne pridejo iz te faze. Težko je biti edino živo bitje, ki se zaveda, da so naši projekti, ljubezen, prijateljstva in obstoj nasploh omejeni. Vse stvari, ki jih bomo zamudili po smrti, novi dogodki, rojstva ljudi, ki bi jih ljubili, ali drzni koraki človeštva v neodkrito. Homo sapiens, ja pa kaj še? Homo nihilist, to bo že bolj držalo. Smo edino živo bitje, ki se zaveda svojega prihajajočega propada in propada celotnega sveta. Verjetno smo vsi srečali ljudi, ki so ekstremno pametni in hkrati tudi ekstremno zlomljeni. Ker so pogledali v brezno in se zavedali, da smo tako majhni, nepomembni in brez moči, da bi kaj spremenili. Zavedajo se, da v tej galaksiji, v tem velikem vesolju, nimamo nikakršnega pomena. In zaradi tega dejstva so obupali. Vendar obstaja še ena pot. Svet je fantastičen, kakor je tudi grozen. Izgubiti upanje je prav tako poljubno, kot ga je najti. Toda v vsakem primeru se moramo sprijazniti z dejstvi in najti mir v naših kratkih, vendar polnih življenjih. Nekateri bi se tolažili z religijo, drugi z alkoholom in drugi s substancami. Zakaj pa ne? Vendar, ko jaz ležim v posteli in moje misli zatavajo na takšne temačne teme, se tolažim z dejstvom, da tudi če mi je to všeč ali ne, sem del nečesa večjega. Sem del eksperimenta, ki poteka po celem planetu in traja od začetka vse zgodovine, imenovan človeštvo. Enkrat v prihodnosti, ko nas več ne bo, bo nekdo žaloval za nami in tudi ko njih več ne bo, bo za njimi žaloval nekdo drug. To je veličasten spon in padec generacij. Koliko od nas je že prišlo in odšlo, odkar smo postali Homo sapiens? Verjetno bilijone. Od vseh malih do velikih stvari. Od tega, da si narobe oblečeš majico, da padeš in dobiš brazgotino, do tega, da pogledaš drugo osebo sredi neke neumne akcije in si natiho zašepetaš. O ne, zaljubil sem se. Lahko bi se prerodili v karkoli, vendar smo postali ljudje. Kakšna čudna čast. Če je spanec le smrt v preobleki, potem je zbujanje vsako jutro čudež. Rojstvo, smrt in vse, kar je vmes. Če nič od tega nima nobenega pomena, če je v kozmičnem merilu, nič od tega ni pomembno. Ali je to za nas res pomembno? Tukaj ne bomo zavedno, samo če smo že tu,
kakšna neumna odločitev bi bila izguba dneva. Kar je pomembno, je ta kratek moment, ko nas prebudi želja po izkoriščanju časa na tem malem, fascinantnem svetu. Z vsem dobrim, kar imaš, s družino, s prijatelji in mislimi stran od globokega temnega brezna. In če to ni dovolj... Odpeljem te v dolino. Videl boš modre hribe na levi, modre hribe na desni in mavrico, ter podnjo vinograde, pozno v deževni dobi. To je to. Malo še. Rada bi, da vidiš strehe malih mest in polja, rumena od divjega ovsa, ter žensko, ki v sušnem obdobju poje v sencah potoka. In morda boš ti rekel... Ustavimo se tukaj. To je to. Še malo dlje in slišal boš prepelico, ki kliče na gore ob izvirih reke in videl hribe ter divje reke, ki teče omednje. Ali ni to naj cilj? In vse, kar bom lahko rekla, pa je... Poglej to izvirsko vodo. Spoči se. Pred nama je še dolga pot. In brez tebe ne morem nadaljevati.